Predstavitev vozila Audi Q8, letnik 2019, 144 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, zračna blazina, vzmetenje v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zade desno, zračna blazina, vzmetenje v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, vzmetenje ter ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno, manšeta, vzmetenje ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, dobro ohranjen, z manjšimi površinskimi praskicami na spodnjem delu odbijača. Pneumatika in platišče spredaj desno, v dobrem stanju, platišče ima površinske praske, pneumatika pa je letnik 2023, še s 5,1 mm profila. Prak na desni strani, v dobrem stanju, z manjšo površinsko poškodbico na spodnji strani, pneumatika in platišče je zadaj desno, v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2023, še s 5,8 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb, pneumatika in platišče zadaj levo, v dobrem stanju, platišče ima površinske praske, pneumatika pa je letnik 2023, še s 5,6 mm profila. Prak na levi strani, tudi zelo dobro ohranjen, z manjšimi površinskimi poškodbicami, pneumatika in platišče spredaj levo, v dobrem stanju, platišče ima površinske praske, pneumatika pa je letnik 2023, še s 5,4 mm profila.